V izjemnih razmerah se zapisujejo izjemne zgodbe. To je čas, ki iz ljudi izvabi tisto najboljše, pa tudi tisto najslabše. To je čas preizkusov. Uredništvo Dela je v izrednem letu in izrednih razmerah torej prvič izbralo 12 nominirancev, 12 izrednih Slovenk in Slovencev. Poglejmo, kakšna so njihova pričakovanja za čas, ki je pred nami. Spet tak enostaven odgovor, da bi obvladali to epidemijo in da bi seveda ostali vsi zdravi. Za leto 2021 si seveda predvsem želim čim boljšega cepiva, zato da bomo lahko vsi normalno zaživeli in normalno delali. In hkrati pa seveda tudi upam, da bodo določeni plusi, ki so nastali zaradi covida, ostali prihodnje. Tudi to je povezano z izkušnjo glede koronavirusa in sicer si želim ali pa upam, da bo nam vsem v spominu ostalo in v zavest prišlo, kako pomembno je tisto, kar zdaj najbolj pogrešamo. Kako pogrešamo recimo neposreden stik s svojci, prijatelji, znanci, kako pomembno je, da nekoga lahko pogledamo v oči, mu sežemo v roke. In če bomo to povzeli v svoje obnašanje, potem korona kriza morda ni prinesla samo slabega, ampak tudi to, da nas bo spremljalo kakšno dobro spoznanje od teh težkih časov, skozi katere gremo zdaj. V letu 2021 si želimo, da bo tega konec. Mislim, da si vsi želimo, da odvržemo maske, da se lahko znova družimo, da potujemo po svetu in začnemo živeti in delati normalno. Za nas, zdravnike, raziskovalce, je pomembno, da epidemijo premagamo, še posebej zato, da se bomo ponovno začeli strokovno družiti, izmenjevati mnenja, sodelovati na naslednjih projektih. In vesel sem, da bo naša inštitucija v naslednjem letu začela s fazo 3 kliničnega testiranja te nove učinkovine inzulina enkrat tedensko, kar pomeni, da bomo slovenskim bolnikom tudi v teh nadaljnih fazah testiranja omogočili dostop do te klinične učinkovine. Več miru, zame osebno več jadranja. Za leto 2021 si želim, da bi se zgodila tista magija, par magičnih besed, mogoče čarobna palčka in da bi bilo na koncu vse v redu. Jaz mislim, da si človeštvo ne zasluži več toliko skrbi, kot nas pestijo ta trenutek. 20 je bila zmaga znanosti, ker smo v 10 mesecih dosegli tisto, kar se ponavadi doseže v 10 letih. Imamo cepivo. 2021 bo pa cepljenje. Bo zmaga človeštva skupaj, ko bomo premagali to zadevo in bomo enotni. To si pričakujemo od 21. čim prej. Da ne bo tako kot 2020. Za prihodnje leto si pa želim, da bi ta akcijski načrt dejansko bil nekako sprejet od vseh, ki so pomembni za to, da se izvrši, da se doseže določen družbeni dogovor in na ta način za dolgi rok rešimo socialni problem, se pravi socialno državo, kot imamo zapisano v ustavi. Poleg zdravja in dobrih odnosov to, da bi Nemo dobro deloval in da bi lahko z njim upravičili vse upanja, ki smo jih imeli v zvezi z njim. Prva želja bi bila, da se vrnemo v normalno okolje, torej v normalno življenje. Predvsem si želim, da bi čim prej otroci in pa mladi lahko spet ponovno pričeli obiskovati šolo. Seveda neke svoje lastne želje pa so to, da bi morda na naslednje leto tudi uspelo utiriti naslednji nanosatelit 3SATER. Ja, naslednje leto si želim, da bo lažje kakor letos v smislu pandemije, da se ukrepi mogoče malo sprostijo, da dosežemo s tem mogoče s cepivi in pa da bo sezona tekla tako, kakor si bomo zadali in zaželeli. Jaz si želim iti braniti zmago na Tour in pa tudi na olimpijske. Tako spoznali smo vseh 12 nominirancev. Pred nami je vrhunec večera.
Na oder ponovno vabim odgovornega urednika Dela Bojana Budjo, da razglasi letošnjega nagrajenca, in gospo Natašo Luša, direktorico medijske družbe Delo, da podeli prestižno priznanje Delova osebnost leta 2020. Hvala. Spomladi se je tako rekoč čez noč pojavil pred slovensko javnostjo. Kot predstojnik Centra za nalezljive bolezni pri Nacionalnem inštitutu za javno zdravje in član strokovne skupine za COVID-19. Prvi epidemiolog v državi. Že ko je prvič stopil pred kamero, kajpak v metuljčku in telovniku, s kodrastimi lasmi in masko, s katero sporoča, da zagovarja znanost, smo vedeli, da je drugačen. O epidemiji govori strastno, a stvarno in hkrati pomirjujoče. Brezovinko pove, da situacija ni dobra, a da luč na koncu tunela vendarle je. 5-krat, 10-krat, če je treba, ponovi, da moramo nehati iskati krivca in s prstom kazati na ljudi. Da moramo stopiti skupaj. Da mora vsak od nas pomagati in narediti vse, kar lahko, da se krivulja nagne čim bolj navzdol. Nenehno razlaga, kaj o virusu vemo in česa še ne, predvsem pa je pripravljen znova in znova razlagati, zakaj je cepljenje tisto, ki bo omogočilo ponovno odpiranje javnega življenja. Je prvi človek stroke, ki nas vodi po nemirnem morju epidemije. Človek, ki smo ga v letu 2020 poslušali, mu zaupali in mu verjeli. Uredništvo Dela je skupaj z bralci za Delovo osebnost leta 2020 izbralo epidemiologa Marija Fafangla. Vseeno, v kakšni družbi živimo. In ne zanimajo nas iskanje krivcev, kazanje s prstom in teorije zarot. Iščemo rešitve, spodbujamo dobro in pravično. Zato smo, verjamem, kot mediji verodostojni. In Delova osebnost leta 2020 pooseblja prav te vrednote. Vaš široki pogled na pandemijo, ki presega bolezen samo, vaše razumevanje delovanja družbe, vaše strokovno delo, etičnost in profesionalna drža govorijo o tem, da gre ta naziv v prave roke. Čestitam. Gospe Luša in gospodu Budi za razglasitev in podelitev nagrade uredništva Dela. Iskrene čestitke nagrajencu. K besedi torej vabim prejemnika laskavega naziva Delova osebnost leta 2020. Gospod Fafangel, prosim. Hvala. Ko sem gledal druge osebe v takšnem položaju, sem si vedno mislil, da bom jaz rekel, kaj je zelo inovativnega. Ampak, ko na koncu dneva, ko se luči ugasnejo, ko ostaneš zvečer doma, ko razmišljaš o 20 nemogočih odločitvah, ki jih bo sprejel naslednji dan z nepopolnimi informacijami, ti je jasno, komu se moraš zahvaliti, če ti je dana takšna priložnost, kot je bila dana meni danes. In to je svoji družini. Najbolj moji ženi Lizi, ki je mi pomagala neštetokrat najti pot domov v teh mesecih, ki sem jo neštetokrat izgubil. Moji hčerki Joy, ki pred 2 letih se verjetno ne zaveda, ampak je najbolj pomemben razlog, da človek sploh vztraja in poskuša zadeve spremeniti na bolje. Upam, da ko bo pogledala, če bo kdaj pogledala, kaj se je dogajalo leta 2020, bo lahko rekla, da svoj oče skušal narediti vse, kar je lahko, za spremeniti zadeve na boljše. In upam, da ko bo ona imela tisti trenutek, ko bo pa njen trenutek, da spremeni, da poskuša dati vse, da
da spremeni zadeve, da pomaga vsem, da stopimo skupaj. Upam, da bo zbrala tudi tole pot. Seveda še zahvala vsem sodelavcem na nalezljivih boleznih, na NIJZ-ju in na NIJZ-ju nasploh, ker na koncu je to timsko delo in ena oseba sama v nekaj tako obsežnega, kot je pandemija, ne more doseči veliko. In seveda za 21 pa še enkrat je tisti pravi trenutek, da skušamo stopiti skupaj. COVID-19 je neenaka bolezen v osnovi, neenako prizadene skupine prebivalstva, neenako prizadene mlade, stare in zato je tako težko stopiti skupaj. Upam, da v 2021 bomo bolj uspešni, kot smo bili do zdaj.